Pozdravljeni. Moje ime je Igor Rosina, sem urednik pri reviji Digitalna kamera. S fotografijo se ukvarjam že več kot 30 let. Na kratko vam bi rad predstavil, kakšno je delo fotografa, poklicnega fotografa. Fotografi nosimo zelo veliko odgovornost, saj beležimo zgodovino, zapisujemo trenutke, ki se ne bodo nikoli več zgodili. Že beseda fotografija pove, kaj fotografi delamo. Saj izvira iz dveh besed, fotos in grafos, to so grški besedi, ki pomenijo risati svetlobo. Uradno vsak, ki dopolni 18 let in se prijavi v evidenco samostojnih podjetnikov. Samo fotograf ne postaneš, če prebereš eno knjigo o fotografiji in kupiš dober fotoaparat. Poklicni fotograf se mora izobraževati dnevno, ker le na tak način lahko postaneš res dober poklicni fotograf. Na fotografski šoli boste pridobili predvsem ogromno znanja z področja fotografije, likovne umetnosti, zgodovine. Lagal bi, če bi vam rekel, da boste, ko boste končali šolo, pripravljeni na poklic fotografa. Ne, takrat se bo pravo šolanje šele začelo. To je tisto življenjsko učenje, vendar pa boste v veliki prednosti pred ostalimi, ki se bodo skušali uveljaviti kot poklicni fotografi, brez da se bi izobraževali v tej smeri. Dober fotograf postaneš z veliko dela in učenja, seveda pri tem pa izdatno pomaga fotografska šola. Za takšne fotografe, dobre fotografe, je pri nas v Sloveniji še zelo, zelo veliko dela. Kljub temu, da boste po fotografski šoli izučeni za poklic, vam priporočam, da se odločite za nadaljevanje študija na eni izmed slovenskih visokih ali lahko tudi tujih fotografskih šol. V Sloveniji jih imamo kar nekaj. To je nas v Sežani, pa je v Ljubljani Vist, IAM, Aluo, še kar nekaj. Fotografske šole so tudi v Zagrebu, pa v Pragi, v Londonu. Kamorkoli se boste usmerili, boste še samo nadgradili svoje znanje.